Torej, tej podpisal si pogodbo z Olimpijo, kakšen občutek? Ja, lahko rečem, da sem zadovoljen z tem, kaj sem pač se odločil, podpisal pogodbo. Moj osebni občutek je zelo pozitiven, tudi motiviran se na polno. Tako da vem, kaj je Olimpija, vem, kaj je brend Olimpije že v preteklosti. In lahko rečem osebno, koliko sem že povedal, da je vsekako to en pozitiven oziroma korak više v moji karieri. Kaj bo Olimpija pridobila z igralcem v CPI? Pa glede na to, da ima že kar nekaj talentiranih igralcev, lahko rečem za sebe, nisem več, čeprav sem komaj 26, za sebe nisem mlad, ampak glede na to, kako je trenutno povprečje, pa kako se gibijo leta igralcev v klubu, mislim, da bom spadal v tisti krok malo bolj izkušenejši. Tako da vsekako lahko rečem, da bo pridobila neko mirnost v ekipi in pa predvsem izkušnje iz tujine, ne, kar je tudi zelo pomembno za te mlade igralce. Igraš na levi strani, da se bolje znajdeš, bolj spredjo, zadnjo? Pa jaz mislim, da je, če bi izbiral, mislim, moje osebno mnenje je, da je moja prednost v napadu. Zdaj, zadnje leta sem pač malo več se posvečal tudi v obrambi, ampak v prejšnjem klubu smo imeli več ali manj tako ekipo napram drugih, da nisem rabil toliko obrambnih sposobnosti, tako da ne vem, tu bo seveda zdaj drugačna situacija, ker vidimo, da vsak lahko premaga vsakogar in bo tudi seveda več obrambnih situacij, tako da osebno pa sem se boljše počutim v napadu. Obstaja možnost, da boš debitiral morda celo na derbiju Maribora? Moja želja je zelo velika, lahko rečem sam, da sem zelo motiviran in slučajno je tako naneslo, da je že naslednje tekmo Maribor, zdaj pa malo je problem, ker nisem bil v pogonu dva meseca, več kot dva meseca. Jaz sem delal doma trdo, koliko se je le dalo, ampak vseeno, eno so treningi, drugo je pa pol tekma. Lahko rečem, mislim, da prepuščam pač odločitev trenerja. Bomo videli pač tekom tega tedna, koliko se bom počutil. Morda še eno kratko sporočilo za navijače? Ja, ko sem že prej omenil, spoštujem Olimpijo, vem, kaj pomeni. Vem, da je to lahko tudi s tem, ko podpišeš, da prevzameš neko odgovornost. In lahko rečem, da sem vesel, da sem podpisal za tako velik klub, kot je Olimpija, v slovenskem prostoru. Vsekakor pri vrhu, na vrhu slovenskega nogometa in sem zelo motiviran in obljubim lahko samo to, da bom pač delal trdo, pošteno in da bom vsako tekmo dal vse, kar lahko, da bom zadovoljil gledalce in pa navijače. Pa upam, da bomo vsi nekaj imeli od vsega.